Povišana koncentracija ozona je za ta letni čas nekaj povsem običajnega. Ozon namreč, kot je pojasnil Lukan, nastaja s pomočjo škodljivih dušikovih oksidov in sončne svetlobe. Človeku škodljiv je zaradi prekomernega onesnaževanja predvsem tisti ozon, ki nastaja v nižjih plasteh atmosfere. Ozon vpliva predvsem na dihala, pomeni, če se gibljemo v okolju, kjer so visoke koncentracije ozona, lahko čutimo posledice na dihalih. Še posebej je to velja za otroke in za ljudi, ki so bolj občutljivi, pa seveda tisti, ki izvajajo povečano aktivnost v okolju. Pomeni, če se ukvarjamo športom v poletnem času, je seveda vpliv na naša dihala drugačen, kot pa če mirujemo oziroma smo v samih prostorih. Kaj bi mogoče svetovali ljudem, da se izognejo tem nevšečnostim? Ja, zdaj, kot prvo je treba vedeti, kakšne so koncentracije ozona, ne? Ker te koncentracije, ki se običajno v Mariboru pojavljajo, niso zdravju škodljive. Ne? Zakonodaja loči ciljno, opozorilno in alarmno vrednost. Ciljna je tista, za katero se pač trudimo, da naj ne bi bila presežena. Opozorilna je tista, pri kateri se začne opozarjati ljudi, da se lahko pojavljajo škodljivi vplivi ozona na zdravje. Alarmna je pa tista, kjer pa bi morali že začeti izvajati razno razne ukrepe, da bi znižali bistvo koncentracijo ozona v zraku. In v Mariboru v zadnjih letih se ta alarmna vrednost ni nikoli pojavila, prav tako neopozorilna. Merimo pa tudi na Pohorju in na Pohorju pa se občasno pojavlja povišanje opozorilne koncentracije. Tako da za Maribor sam ni problematično, zona pa vsekakor v poletnem času pač v tistih, ker koncentracije ozona so najvišje v, bi rekel, zgodnjem popoldanskem času, to pomeni nekje od 12. do 15. ure in v tem času seveda ni priporočljivo, da se gibljajo na prostem tudi zaradi drugih razlogov, zaradi visoke temperature, zaradi večjega UV sevanja in tako naprej.